Da, ne, depresija potrtost je razočaranje. Razočaranje pa nastane zaradi tega tudi, razumete, tudi če se ozremo na indijsko filozofijo, na budizem in tako naprej, zaradi pričakovanj. Naša pričakovanja se niso uresničila, torej sem potrt. Potrt sem, ker ni svet tak, ker niso ljudje okoli mene taki, ker so pač takšni, kot so, ne, in to me toliko potare, da ne najdem drugega izhoda in dejansko grem, izberem depresijo. Zdaj, če malce pogledamo različne psihoterapevtske tehnike, ne, potem vidimo, da si dejansko moramo priznati, da si tako kot kojc pravi, da si bolezen izberemo, si dejansko tudi izberemo recimo tudi različne vrste nevroz. Ne. In to je, moram reči, da je veliko krat to res. Ampak zakaj je? Veliko krat tudi ni drugega izhoda. Ne. In je nevroza praktično, depresija seveda spada med eno izmed nevroza, ne, je edini izhod pred psihozo. Psihoza pa pomeni dejansko, da se nam nezavedno razdeje v zavest in da dejansko nismo več prištevni, ne, da zgubljamo stik z resničnostjo. In je večkrat vse nevrotske strukture, in če pogledamo prisilnost, ne, če pogledamo schizoidnost in če pogledamo histeričnost, ne, in tudi seveda je depresivnost ena od nevrotskih struktur po Schulz-Henkeju, potem vidimo, da je to velikokrat izhod pred če hujšim zlem. Ne? In zato jo tudi izberemo. Ne? In to dejansko si moramo kar priznati, ne, da je tako. Ko rečete izberemo, ne? A lahko tukaj rečeva nekaj glede svobodne volje? Ne? Vi ste v predgovoru izpostavili, da je nimamo, ne? Če sem prav razumel. In jaz se s tem strinjam. Že prej sem imel tako mnenje in iz mojega vidika si jo lahko tudi človek sam dokaže to, da je, da je nima. Ne? Lahko govoriva tukaj tudi o meditacijah ali pa o kakšnem zelo opazovanju svojih vzgibov. Ne? Kaj je bilo pa Martinovo mnenje okoli tega? Pa lahko se tudi naveževa na to, kaj ste rekli, da si izberemo. Ne? Verjetno ne mislite, da si svobodno izberemo. Ne, absolutno ne. To ne, to nisem mislil. Izbira, gledajte, je vse te stvari, ne, ki so bi rekel manj prijetne in manj bolj boleče, ki bodo v prihodnosti, a ne, so stvari izbire nezavednega. Ne. Nezavedno, ona se, veste, ki pokriva dejansko resnično 90%, je kot del ledene gore, ki je pod oceanom, ne, pod morjem, pod gladino, ne, je tisto, ki določa. Ne. Nezavedno ima izjemen vpliv na vse naše odločitve. Mi mislimo recimo, da se resnično odločamo sami. Nezavedno je pa seveda, po Carlu Gustavu Jungu, naše individualno nezavedno je povezano s kolektivnim nezavednim. Kolektivno nezavedno pa seveda ima različne uspone in padce. Ne. Dejansko ni nič slučajnega. Ne? Tudi vse te vojne, ki so bile recimo od začetka, kar pomnimo, od začetka civilizacija, ne, pa do dan danes. Če pogledamo praktično stare Grke in vse njihovo, bi rekel, izjemno filozofijo, ne, izjemen razvoj vseh znanosti in tako naprej, ampak vendar, ne, oni so se kar bojevali. In to so bile popolnoma nesmiselne vojne, kot recimo Trojanska vojna, ne, kot je bilo popolnoma brez veze, kot je že Kassandra takrat, ne, tahči Trojanska kraljica povedala, kako se bo izšlo, ampak ne. Bojaški poveljniki in vsi ti, veste, so nadaljevali s tem, ne, in kam jih je privedli? Jih je privedli do tega, ne, do uničenja. Sami so uničevali svojo kulturo in bi rekel svoje dosežke. In ravno tako počnemo zdaj v 21. stoletju. Ne, z ekologijo, ne, se vidite sami, kam plovemo, ne, kje smo, in dejansko potem seveda prije do takih rešitev narekovajo, kot so različni virusi, kot je COVID in tako naprej. Ne. COVID ni slučaj, ne. Jaz nisem pobornik nobene teorije zarote, ampak gledajte, narava sama nam, ne, kot ste prej omenili evolucijo, ne, narava sama se dejansko pobriga za to, a ne, da stvari, da se ustavijo. Se ustavi. Nenadoma se vse ustavi. Človek ni mogel verjeti, da bodo nekateri, ne, se velika večina ne, ampak da bodo na nekateri morali biti doma, da bodo dobili za to dohodek, samo zato, da ne hodijo v službo. No, to je prav, bi rekel, to se nihče ni na začetku tega leta predstavljal, da se bo te stvari zgodile, da se bo ustavil vsa glasbena produkcija, vsa kulturna produkcija, da se bo dejansko, resnično, se bo svet ustavil, ne, da bo vse škripalo od te zaustavitve. In seveda, ne, ne na zadnje ta tragični vidik je pa ta, da bo toliko in toliko 100 000 ljudi mrtvih, ne, in obolelih, to je dejansko res. No pa če greva nazaj, ne, na svobodno voljo, ja, to je veliko vprašanje, ne,
ali predestinacija, se pravi, obstaja ali ne. S tem so se, da tako rečem, zabavali, ne, vsi od Lutra, ne, od Martina Lutra, ki je bil zanimivo isti ime, imel neko od Martin Kojca, ne. No in s tem so se vsi, tudi Martin Luther King, ne, ki je bil dejansko pobornik ene velikih sprememb po Združenih državah, ne, ima tudi to ime. No in moram reči, da nihče ni prišel do konca temu, veste, nihče ni prišel do konca temu, ali je, ali ni, ne, ker to je zdaj največje vprašanje, ki si ga vsi zastavljamo, kot recimo že dejansko od pubertete naprej, zakaj sem tukaj, kaj je smisel življenja, kje smo bili prej, kam gremo in tako naprej. Na te stvari dejansko ni odgovora. Jaz se spomnim nekega filozofa, ki je bistar 18 let in si je ta vprašanje zapisal v dnevnik, v nekem, ne vem, mislim, da je celo dal v pismo, ga zapečatil, in ko je bistar 80 let, je odprl to pismo in je preučil ogromno, napisal tudi to knjigo Modrost zahoda, no in nisi znal odgovoriti na nobeno od teh vprašanj, ki jih je imel pri 18-ih, in ko je bistar 80 let, z vsem tem znanjem, poznavanjem vseh praktično filozofij, tudi ne, vzhoda, pa se ni znal odgovoriti. To je zelo težko vprašanje. Včasih se mi zdi dejansko, da nam je, da so nam stvari usojene. Ne. Pogledam celo, počasih pogledam letnice ne, in se mi zdi, ups, to se vsak leta, ki se začne za dva, se mi zgodijo to vrstne spremembe. In dejansko so se res dogajale. In potem recimo, to so bile kar velike spremembe ne, v mojem življenju. Praktično, kar bi rekel, že skor od petega leta, šestega leta naprej, tako naprej. Zelo, zelo zanimivo, ne. Da bi človek res pomislil, ne, da je dejansko to povezano z neko predestinacijo. Mislim, ni odgovora, ne, na to ni. Kaj pa je, recimo, kdaj ste nehali verjeti v svobodno voljo in kako, kaj se je spremenil takrat, če se je sploh kaj spremenil, v načinu, kako nek človek, ki ne verjame v svobodno voljo, potem živi naprej? Ja, to je zelo težko vprašanje. Ne. To je, se pravim, izjemno težko vprašanje, na katero jaz, se pravim, na nek način verjamem, ne, da so moje odločitve v življenju, veliko je bilo tudi napačnih, ne, to moram absolutno podariti, ne, bile, seveda, so bile takrat plod takratne svobodne volje. Veste, jaz mislim, da je svobodna volja dejansko odvisna še od drugih dejavnikov, ne, predvsem je tudi čas, ne, genetika tudi je izjemno pomembna, ne, se pravi, kar podedujemo, ne, potem pa tudi okolje je tudi pomembno, ne, in pa seveda tisto tretje pa lastna aktivnost, ne. Ravno lastna aktivnost se nam včasih zdi, da je tista svobodna volja, ki ko reče, lahko se odločim za to dejanje, lahko se za ono dejanje, lahko za tretje, ne vem. Ker zadeva svobodno voljo je zelo težko reči, ne, ker recimo, ne vem, tudi Carl Gustav Jung, recimo, ki se tudi glede tega ni izjašnjeval, ampak je zelo veliko stvari v življenju prepustil tako imenovanem I Chingu, ne, če poznate I Ching. No in so nekatere odločitve njegove bile plot, torej te volje I Chinga, ravno takrat, ko je prenehal s svojim poučevanjem, ko je prenehal biti profesor, ne, in dejansko enostavno odšel z univerze, ne, v Švici. In nihče si ni znal tega razlagati. No, jaz sem potem, nikjer to tudi ne piše, ampak jaz potem, ko sem pa se ukvarjal in z I Chingom in z njim, mislim, s Carlom Gustavom Jungom, sem prišel do ugotovitve, no, se mogoče napačna, pa vendar, ne, je hipoteza, da je verjetno to vplivalo na, ne, da je I Ching pravzaprav vplival na to. Ker zadeva I Ching, ne, kot pomoč svobodni volji, moram tudi to reči, da sem tudi sam se večkrat uprl na to, pri velikih takih odločitev, predvsem glede zaposlitev in tako naprej. No in da so mi bile včasih, ko sem se pa kljub temu odločil potem za to stvar, stvari se niso najbolje končale. Čeprav so dan danes bile pomembna opeka, ne, pri tem zidu lastne osebnosti. Tako da to vprašanje, hop, je ali ni, ali je pomagala, ali je škodovala, zelo težko rečem. Človek je pravzaprav zbir različnih datotek, ne, skozi desetletja življenja, da bi potem lahko rekel, kaj sem, živel sem, ne, to je, ne, zdaj kako si živel, zakaj si, tako je zelo težko reči. Ko pa se srečaš, veste, ko se srečaš v terapiji, ne, z različnimi svetovanci, z različnimi pacienti, ne, in ko vidiš, kaj, točno veš, kaj bi morali spremeniti, ne, da bi se
odlepili od nevroze, ki jo imajo, predvsem tu mislim tudi na depresivno nevrozo, predvsem pa na prisilna dejanja, ne? Ko točno veš, kaj bi morala ta oseba opustiti, da bi postala bolj lahkotna, bolj odprta, pa tega ne stori, ne? Takar za Srbijo roke, mislim, da bi mu dal kakšno zaušnico, ko bi moral videti in vedeti, katera vrata mora odpreti, ne, da bo prišel v, da tako rečem, normalen svet v podnarekovaje. No, ampak ljudem, ne, veste, tudi ko jim pomagaš, ne, je zanimivo, ne, da imajo nekateri, saj mislijo, da imajo toliko sekundarnih koristi od tega svojega razmišljanja, od teh svojih dejansko nevrotičnih simptomov, ne, da dejansko nočejo spremeniti. Nočejo, res ne. Uh-huh.